Živjo, moje ime je Mateja in danes vam bom predstavila zvezdni janež. Ali veste, da zimzeleno drevo zvezdnega janeža uspeva tudi do 100 let? Zvezdni janež pridobivajo tako, da še nezrele plodove posušijo na soncu. Uporabimo lahko cele ali mlete plodove. Zvezdni janež je izjemno aromatičen in svojo aromo zadrži tudi več let. Če vas njegov vonj spominja na nekaj, pa niste čisto prepričani na kaj, naj vam pomagam. To so bronhi bomboni. V naših krajih ga uporabljamo bolj v dekorativne namene. Pogosto nanj naletimo v času prednovoletnih praznikov kot naravni okras našega doma. V tajski in azijski kuhini, torej kjer je doma, pa je zvezdni janež nepogrešljiva sestavina številnih jedi. Uporablja se predvsem za pripravo marinad in omak, pa tudi kompotov, peciva ter seveda kuhanega vina. Zvezdni janež, na primer, ne sme manjkati v breskovem kompotu. Iz zvezdnega janeža pa lahko pripravite tudi fantastičen liker. Zvezdni janež namočite v domač sadjevec, sladkate in pustite stati približno mesec dni. Se vidimo kmalu. Če imate kakšno vprašanje, pa mi pišite na naš e-mail naslov ali se oglasite preko našega Kotani Facebook profila.